Zadnjih 80 let bi lahko rekli, da elektroniko sestavljajo predvsem tiskana vezja kot osnova. In to se je začelo že nekje med drugo svetovno vojno, ko se je prvi patent tiskanega vezja potrdil za vojaške namene, seveda. Od takrat naprej se je elektronika nesluteno razvila in danes bomo pokazali en primer, kako se sestavljajo elektronska vezja na tak polavtomatski način. Tiskano vezje je električni in mehanski del vsake elektronike, kaj ti skrbi za to, da so elementi fizično pritrjeni na neko površino in hkrati tudi, da so med seboj električno povezani. To je tiskano vezje mikrokrmilniškega študentskega kompleta, mi mu rečemo kar miško, ki ga študentje uporabljajo v drugem letniku pri predmetu osnove mikroprocesorske elektronike. In zdaj bomo pokazali ta postopek, kako ga bomo opremili z elementi. Elemente opremljamo najprej tako, da moramo natisniti spajkalno pasto, potem bomo šli v polagalno napravo, kjer bomo te elemente avtomatizirano postavili na površino in potem bomo to spajkali v pretaljevalni pečici. Tukaj pred vami je maska za potisk spajkalne paste. Kaj to je spajkalna pasta? Spajkalna pasta je pasta, ki vsebuje zelo majhne kroglice cina oziroma spajke. Te so premera tam nekaj mikrometrov. Pomešane pa so z fluksom, ki naredi pasto vlečljivo oziroma da jo lahko tiskamo. Tukaj imamo šablono, ki ima luknjice in čez te luknjice bomo natisnili spajkalno pasto. Spajkalna pasta se mora natisniti na te srebrne kvadratke, to so površine, kjer se bo spajkalo. V industriji gre ta postopek avtomatizirano, zato mora biti spajkalna pasta sveža, zato da ko robot potiska to spajko, mora to narediti zgolj enkrat in takrat mora biti tisk 100%. Tukaj bomo tiskali ročno, zato si lahko privoščimo, da bomo to parkrat lahko popravili, spremenili, če ne bo dobro, bomo ponovili in tako prišli do rezultata. Jaz bom zdaj to tiskanino upel v to pripravo, tako da bo fiksirana na točnem določenem mestu. In na to bom z ročico dvignil tiskanino do šablone, preveril, če se luknjice lepo ujemajo z odprtinami na šabloni. Na to lahko še malo z temi mikromanipulatorji to pozicijo popravim, recimo takole. In gremo tiskati spajkalno pasto. Stroj to tiska z specifično silo in kotom in pa z neko določeno hitrostjo, da je ta tisk najbolj kvaliteten. Tu bom pa pač poskušal to narediti ročno in če bo treba, bom tudi popravil. Tisk mora biti enakomeren, višek paste potegnem stran in sama debelina nanosa ustreza tudi debelini te šablone, to je približno 120 mikrometrov. Sedaj lahko preverim, če je bil tisk uspešen. Vsak otoček mora imeti lepo obliko spajkalne paste in kot kaže, smo natisnili kar dobro. Če bi spajkalne paste bilo preveč, potem bi se v procesu spajkanja nogice lahko zlile skupaj oziroma bi nastali kratki stiki med elementi, ki so najgostejši. Tako. In zdaj gremo na polagalko. Sledi strojno sestavljanje tiskanega vezja, pri čemer nam pomaga tale stroj. Elektronske komponente pridejo na takih trakovih, ki so zelo, zelo primerne za to, da jih lahko ta stroj pobere in postavi na tiskano vezje. Tiskana vezja ustavimo v stroj in naložimo datoteko, v kateri piše, kje se nahaja posamezne komponente in kako so obrnene. Ko poženemo program, stroj najprej poišče, kje so tiskana vezja, in nato začne s polaganjem komponent. Polagalni stroj potem z različnimi šobami te komponente pobira in pa s pomočjo kamere izvede korekcijo, da jo postavi na pravo mesto. Če pogledate na zadnji del polagalnega stroja, lahko vidite, da ima več različnih šob za različne velikosti komponent. Komponente od proizvajalca pridejo na takih trakovih, ki jih potem damo v tele podajalnike. Včasih se kakšen podajalnik zatakne, zato moramo popraviti. Ko je trak ustrezno nameščen na podajalnik, lahko podajalnik vstavimo nazaj v stroj.
Ta stroj je namenjen za srednjo veliko serijsko proizvodno, kar pomeni, da ni glih najhitrejši, ampak je še vedno dovolj zmogljiv, da ga lahko uporabimo v proizvodnji, tako da skozi njega tukaj le noter napeljamo tekoči trak. Komponente, ki jih uporabljamo na miškotu, so velikosti 0,8-0,5. Ta stroj lahko polaga komponente vse do velikosti 0,4-0,2. Ko stroj konča s polaganjem, nas obvesti, da je bilo vse v redu, tako da napiše Auto Production Finished. Ko polagalka upravi svoje delo, moramo ročno položiti še USB konektorje, ki jih sama ni sposobna položiti. V tej priložnosti lahko tiskana vezja tudi preverimo, če so vse komponente postavljene na ustrezno mesto in ustrezno zarotirane. To je postopek, ki ga v industriji drugače upravljajo roboti sami, tukaj pa ga naredimo mi. Smo pri tretji fazi sestavljanja našega vezja in sicer pri pretaljevalnem procesu. Pretaljevalna pečica je v bistvu kot vsaka druga pečica segreva prostor, vendar ga mora segrevati po določenem profilu. V osnovi sta dve fazi gretja, torej predgretja tiskanine, kjer se gre tiskanino recimo cirka na 180 stopinj za par minut, da se na celi tiskanini ustali temperatura. Na to pa je druga faza, faza preteljevanja, kjer pečica čim hitreje, kolikor se da, dvigne temperaturo na 250 stopinj, da se spajkalna pasta stali, sama notranjo ščipa pa je čim manj izpostavljena na visoki temperaturi. To pa zato, da čipi ta proces sploh preživijo. In na to sledi faza ohlajanja, ko je spajkalna pasta že strjena in je treba potem ohladiti tiskanino, da jo lahko vzamemo ven. Ta pečica je namenjena ročnemu pretaljevanju, v industriji pa se uporabljajo pečice, kjer je več con na različnih temperaturah stalno in po tekočem traku potujejo tiskanine skozi te različne cone na različnih temperaturah. V našem primeru pa je cona samo ena, zato jo moramo segrevati in ohlajati za vsak proces posebej. Tukaj bom nastavil program in sicer program je nastavljen glede na karakteristiko spajkalne paste. In sicer bomo segreli za 2 minuti tiskanino na 150 stopinj. Potem pa sledi druga faza pretaljevanja, kjer bomo za 100 sekund segreli tiskanino na 250 stopinj. Tako. Zdaj se je proces začel. Najprej se bo cela pečica segrela na 150 stopinj in ko bo pripravljena, ko bo cela temperatura homogena, bo pečica javila, da moramo ustaviti tiskanine. Evo, pečica je predgreta na želeno temperaturo, pravi naj zdaj ustavim tiskanine. Tiskanina je pripravljena. Noter so pripravljena 4 mesta za 4 tiskanine. Tako, pečico zaprem. In zdaj se je začel proces predgretja tiskanin za 2 minuti. Zdaj, ta dvig temperature ne sme biti spet prehiter, kajti vlaga v čipih, ki se v tem času sprošča, bi lahko čip uničila, če bi začela prehitro izparevati. Zato je tudi ta hitrost segrevanja omejena navzgor. Visoko temperaturo 245 stopinj moramo pa doseči zato, ker uporabljamo spajko brez svinca in ta spajka ima tališče pri 210 stopinjah. Za razliko od spajke, ki vsebujejo svinec, ki ima tališče pri 183 stopinjah. In ta revolucija, ki se je zgodila pred cirka 20 leti, ko so vpeljevali elektroniko brez svinca, je za sabo potegnila celo spremembo materialov, da so lahko bili odporni proti tem visokim temperaturam. Zdaj se že približujemo tališču spajke, ker pečica meri zgolj temperaturo prostora, zgolj sklepamo, da bo tudi temperatura tiskanin dosegla dovolj visoko vrednost, da se bo spajka stalila. Čas se odšteva. Treba vendati. Pravi naj odprem vratca. Sedaj sledi ohlajene tiskanine. Spodaj je ventilator, ki piha hladen zrak preko tiskanin in s tem jih ohlaja. Kot lahko vidim na prvi pogled, so vsi 4 vezja lepo za spajkanje, brez ostankov fluksa in brez med seboj zalitih pinov pri komponentah, kar zgleda, da je posledica tudi tega, da smo pasto dobro natisnili. Mislim, da so tiskanine že dovolj ohlajene, da jih lahko poberem. Prvi jih bom za rob, tako da se ne spečem.
In pečica je pripravljena za novo spajkanje. Evo, Miško, te si tu. Hvala. Evo, tako. Ok, da smo pa lotili. Najprej bomo pogledali, kako zgleda USB. Ta je lahko kar kritičen. Tule vidimo, da so vsi loti lepo narejeni. Naslednja stvar, kjer bi lahko bil problem, so telečipi, ki imajo precej veliko gostoto nogic in zaradi tega se hitro kaj zalije, ampak vidimo, da tukaj je na obeh straneh vse prav lepo. Še procesor je tak malo večji, kjer obstaja velika vrednost, da bi šlo kaj narobe. In vidimo, da tudi tukaj je vse povsod videti vse lepo. Za vsak slučaj bomo preverili še, ali je mogoče kje kakšen kratek stik in sicer zanima nas predvsem pri napajanju. Poiščemo dva pina, ki sta za napajanje in probamo, kakšna je upornost. To so neki mega ohmi in to je prav v redu. Zdaj pa naredimo še test. Vzamemo napajalnik, se pravi ne računalnik, ampak napajalnik, enostavno preverimo, ali bo začel teči velik tok, ko ga priklopimo. Hopala. To že ni dober. Bomo probali naslednjega. Pravi, tega bo treba očitno še enkrat prispajkati. Ok, pogledamo naslednjega miškota, kakšen je tale. Tule moram priznati, da nisem najbolj navdušen nad temi loti pri tem USB konektorju. Bom probal še tako pogledati. Z te strani. Ni najbolj stabilno, ampak se da pa še vsem videti. In jaz imam občutek, da bo tale še hitreje odpadel. Ja, miga se, ni prav najboljši. No, pogledamo zdaj še ostale čipe, za vsak slučaj. Procesor zgleda v redu. In tale FTDI, to je pretvornik iz serijske komunikacije na USB, zgleda tudi v redu. Preveriti moram še, ali je slučajen kakšen kratek stik na napajanju, to ni bilo videti. In tudi ohmmeter kaže prav v redu, to so neki mega ohmi, to je v redu. Bom zdaj tegle zelo dobro prijel, da ga ne bom s kablom utrgal stran, še enkrat. Takole, napajalnik je vklopljen in vidimo, da teče 2 mA, to je čisto v redu. Zdaj, prva stvar, preden bom karkoli naprej delal, bom ta konektor prispajkal še pri teh stranskih nožicah. Te so v bistvu tu samo zato, da dobro držijo konektor na mesto. Ok, ko se spajkalnik segreje, moramo te stranske nožice prispajkati. Pri tem moramo biti pa previdni, da nam slučajno spajke ne potegne v sam konektor. Ta konektor sicer ni preveč občutljiv na to, tako da je dosti enostavno to narediti v redu. Pri nekaterih je pa to lahko kar problem. Trenutno zgleda v redu. Naslednji korak je sprogramirati tale čip za komunikacijo, tako da bo računalnik vedel, da gre za miškota, ne pa za kar eno USB napravo. In to je zdaj ultimativni test, da vidimo, ali bo računalnik zgoraj, ko to preklopimo, ali ne. Dobro je, to je dober znak. Če zdaj pogledam v device managerju, vidim, da se mi je pojavil nek nov COM port, USB serial port 3, to je dober znak. Zdaj moram pa še tule pogledati, če bo slučajno tale program zaznal tega našega miškota. Tako, najdu ga je. Zdaj pa jaz naložim datoteko, v kateri so vse nastavitve. Te nastavitve naložim na ta čip in rečem, zdaj pa to še zapeči. Tako. S tem je ta čip sprogramiran. Zdaj bomo priklopili napajanje iz USB konektorja na preostali del čipa in da to naredimo, moramo ta dva pina med sabo povezati. In to bomo naredili kar tako, da jih bomo na tej strani se spajkali skupaj. Takole. Zdaj, ko smo povezali napajanje iz USB konektorja na preostali del ploščice, je treba preveriti še enkrat, ali je mogoče kje kratek stik in zaradi tega bomo to še enkrat preklopili na laboratorijski napajalnik in videli, koliko toka teče. Vidimo, da je tok še vedno znamrljiv, kar pomeni, da je tudi tam vse v redu. V tem koraku bomo na ta procesor naložili bootloader.
To je en programček, ki je sposoben komunicirati preko serijskega vodila in potem naprej preko USB-ja z računalnikom. In ta programček bo odgovoren za to, da bo potem iz računalnika nalagal vaše programe na procesor. Seveda, ker tega programčka še ni gor, ne moramo tega mehanizma izkoristiti za to, da sam bootloader naložimo, zato moramo uporabiti zunanji programator. Zato imamo tu še poseben konektor, ampak je tako narejen, da ga v bistvu samo takole vstavimo noter, se pravi, tega konektorja ne bomo spajkali gor, zaradi tega, ker ga bomo uporabljali samo enkrat. Potem moramo pa tule še izbrati ustrezno povezavo, namreč miško lahko deluje ali kot programator, ali pa ga prek istega konektorja mi programiramo. In če on deluje kot programator, moramo povezati ta dva pina med sabo. Če ga pa hočemo mi programirati, moramo pa ta dva pina povezati med sabo. In tudi to bomo naredili tako, da bomo uporabili pinceto kot kratkostičnik. Zdaj moram jaz ta bootloader naložiti. Tu imam kar pripravljeno eno bash datoteko, ki jo poženem in v bistvu zažene program avrdud. To je tekstovni program, ki naloži poljubno datoteko s poljubnim programatorjem na Avro mikrokontroler. Zdaj pa lahko preizkusim, ali to mogoče deluje. Tole vse odklopim. Priklopim miškota. Odprem program avrdud, ki ga boste tudi vi uporabljali na vajah. Izberem testni program za miškota in ga potem naložim. Najprej bomo pogledali, ali ga bo sploh zaznal. Ja, uspel je zaznati procesor Atom Mega 328PB, kar je pravilno. Zdaj pa samo še naložim. Piše, da mu je uspelo. Torej miško živi. Zdaj bomo prispajkali vse konektorje za LCD prikazovalnik in tu moramo biti previdni, da jih prispajkamo na pravo stran. Rabimo dva konektorja, eden bo na tej strani, in drug bo nekje na tejle strani. Ampak, če ne bil previden, bi jih zelo verjetno prespajkal na isto stran, kot je tudi čip, ne? Ampak miško bi se tako zasnovan, da tudi ko je prikazovalnik gor, lahko mi z osciloskopom pridemo do pinov od procesora, skratka LCD na drugi strani. Prav tako tipke, LED diode, joystick in tako naprej. Skratka, to moramo biti zelo pozorni. Ta pride sem. In spet še en trik. Če bi to začel kar tako lotati, bi zelo verjetno konektor takole po strani prispajkal. No in zaradi tega bom jaz v bistvu LCD že kar takoj dal gor. Na tej strani tudi tega konektorja še ni. In s tem, ko bo cel LCD že nataknjen gor, bo vse precej bolj pravokotno, kot bilo pa sicer. Ne? Zdaj tole kar lepo stoji. Zdaj pa samo še prispajkamo. Pri spajkanju je vedno pomembno, da je konica spajkalnika kar se da čista. Zato, ko ugotovite, da se na koncu nabirajo črni ostanki, ga malo očistite. Pri LED diodah je zelo pomembno, da so pravilno obrnjene. In tole je s prostim očesom kar težko videti, če ne gledaš zelo odblizu, ampak tole je tale LED dioda in ti dve zeleni piki označujeta, na kateri strani je katoda. Na samem tiskanem vezju je pa tudi s črko K označeno, kje je katoda in pa načeloma je simbol diode v sredini podnožja tudi narisan. Torej, tale LED dioda je že pravilno obrnjena, samo še postaviti jo je treba na pravo mesto. Za demonstracijo smo uporabili mikroskop, v praksi pa tako velike LED diode spajkamo na roke. In sicer začnemo tako, da najprej s cinom omočimo samo eno stran, tako. Potem prijemo diodo s pinceto, segrejemo tisto kapljico cina, ki je na eni strani in LED diodo zraven zapeljemo tako, da je na pravem mestu. Potem odmaknemo spajkalnik, počakamo, da se ohladi spajkalna pasta in potem prispajkamo še drugo stran. Tipke spajkamo podobno kot LED diode, vedno začnemo tako, da omočimo samo en kontakt s cinom. Potem tipko prijemo ali z rokami ali s pinceto, kar je lažje. Segrejemo tisto kapljico cina in natančno pozicioniramo tipko. Ko smo zadovoljni s pozicijo, enostavno omaknemo spajkalnik in počakamo malo, da se ohladi in prime. In potem prispajkamo še vse ostale kontakte. To je splošna taktika, ki se uporablja praktično za vse, se pravi za opore, kondenzatorje,
LED diode in tudi večje čipe. Zdaj, ko smo vse prispajkali, treba samo še preizkusiti, ali vse deluje. Testni program smo naložili že v enem izmed prejšnjih korakov, tako da vse, kar moramo še narediti, je priklopiti miškota na USB. Ko to naredimo, se mora prižgati zaslon, nekaj se mora gor narisati in glede na to, da se je nekaj narisalo, očitno LCD zaslon deluje. Poleg tega moramo preizkusiti še tipke. Ko pritiskamo tipke, se nam tule prižigajo ustrezni krogci in to pomeni, da pač tipke delujejo. Tipke hkrati prižigajo tudi LED diode, tako da vidimo, da tudi LED diode delujejo. Sicer ne vem, katera tipka je za katero LED diodo, ampak ko vse tipke pritisnemo, se morajo vse LED diode prižgati, pričemer je ta tipka Escape sprogramirana malenkost drugače in sicer tako, da ko pritisnemo tole, se prižge še zadnja LED dioda in ko spustimo, se vse LED diode ugasnejo. Joystick je vsak malo drugačen, zaradi tega je potrebna tudi kalibracija. In ta program je napisan tako, da se joystick ves čas kalibrira, skratka ves čas lovi skrajne meje pozicije in ko ga malo premaknemo okrog, v bistvu najde tudi svoj center. Ne? Tako da vidimo, da tudi joystick dela. Vidimo pa tudi, da touch deluje, vendar zato, da to vklopite, morate nekaj časa tiščati na zaslon, mislim, da 5 sekund, če se prav spomnim, in potem se vklopi tudi touch in zdaj lahko probate s prstom risati po njem. Poleg vsega tega, kar smo zdaj pokazali, je lahko kritična še komunikacija, ampak če komunikacija ne bi delala, potem ga sploh ne bi mogli sprogramirati. Tako da tudi to očitno deluje, tako da vidimo, da smo pravzaprav uspeli stestirati celega miškota.